sončna nedelja in tale video bo v bistvu en mix enega testa pa še enega hudega eventa. Danes se s Primožem pa še s parimi prijatelji odpravljamo na event Cars & Coffee Slovenija. V bistvu je prvič, da sva oba v nedeljo frejnova čas iti, tako da gremo pogledati par hudih avtov. Sicer ne bomo nekaj preveč snemali, ker si bo vzela bolj na easy, tako da tudi mi dva malo uživava. Ampak Primož, s čem gremo? Če se sprašujete, zakaj je to prostor zadej pa en cup shape, to je zato, ker danes ni v bistvu športnega pa hitra avta, ampak udobja in te lahko pelje še par drugih prijateljev res, da se odpočijejo, da uživajo vožnje, takrat mi dva. V glavnem, v kombiju smo, ker drugih športnih avtov bo tam na pretek, tako da nama je danes čist super takole. Ford nama je na test zaupal Tourneo Custom, to je v bistvu potniška verzija kombija, se pravi ima 8 sedežev, voznik plus 7 ostalih in tukaj res podarek na udobju, ima res veliko preme, ki bom pa zdaj malo pokazal pa tudi naštil. Glede na to, da nas čaka kar en lep zalogaj kilometrov, bi najprej pojel par besed o motorju, se pravi ima 2-litrski dizelski Tanov EcoBlue motor, 170 konjskih moči, avtomatski menjalnik, ki nama je znan že v bistvu iz S-Maxa in je za ta tip avta res dober. Tourneo ima tudi varnostno zagotovilo, se pravi, da je res podkrepljen s temi sistemi, ima radarski tempomat, opozorilo za trčenje, bliz, se pravi senzor mrtvega kota, lane assist, ki te v bistvu opozarja oziroma te spomne, če reščeš črto, tako da se res dobro poskrbeli, ima sprednje, zadnje parkirne senzorje, lahko pa dokupi še parkirno kamero. Mene je pa najbolj osupla notranjost tega kombija. Vsi materiali so zelo prijetni na otip, sedeži so oblečeni v dvobarno usnje, pa tudi tale armaturna plošča je izredno lepo posodobljena. Tukaj so elementi iz Tanovega Focusa pa Fieste, tale volan je vrhunski, sync sistem sta velikim zaslonom na dotik. Glede sedalnega položaja je pa tipično kombijevski sproščen, noge imajo dobro pozicijo, tudi za telo je v bistvu fulobe za hrbtenico, ki si je zdravnan. Sproščeno, udobno, kar pa ni zmeri fajn, vsaj meni se začeli neparkat spod, ker malo preveč udobno. To še ena stvar, Ford, mene zelo zanima, kak se obnese zračno vzmetenje zadnje osi. Ja, to opcijo sva videla tam noter v katalogu in res naj jo matra. Zdaj pa čakamo, da se pripeljamo do končne točke, kjer bomo parkirali, pa da vam potem pokaževa bistvo, to je pa ta zadnji del kabine, kjer so te udobni sedeži, ki lahko ostali, ki ne vozijo, uživajo in se sproščajo. Luksus. Na zadnjem delu se nahaja 6 individualnih sedežev, se pravi ne klopi, ampak vsak sedež je zase in ga lahko tudi takole podrete, pa imate tukaj po 2 cup holderja in to v bistvu služi kot ena misca. Tukaj pri stran se nahaja tudi USB priključki, tako da lahko vsi potniki polnajo svoj telefon. En kup odlagalnih površin je tudi v vratih, pa tukaj pri strani. Pa še vsako steklo ima tele zavesce, ki se jih da dvigati, tako da v kabini res ni vroče. Tukaj na vrhu je tudi konzola, kjer nastavljate ventilacijo, pa temperaturo, koliko močno piha. Tukaj lahko tudi vsak zračnik posebej prilagajate, tako da temu res ne moramo reči tovoren kombi, ampak je res tak kar malo bolj premijski. Niso pa pri Fordu pozabili tudi na prilagodljivost. Vsak od teh sedežev tukaj se lahko tudi poljubno odstran ali pa tele sprednjo vrsto lahko tudi obrnete, da gledajo naprej. So pa poskrbeli tudi za praktičnost. Če daste vse te sedeže ven, pa se vozita samo 2 potnika, lahko tukaj zadi spravite malo morje prtljage. Tukaj noter spravite tudi cel kanu, ker so pri Fordu res razmišljali, da so pametno razporedili ta prostor. Tudi kolesa lahko zapeljete noter, brez da jih razstavite. Z malo pomoči kakšnega jogija mehkega pa lahko to spremenite tudi v kakšen avtodom za kakšen dan ali pa dva. Moram pa pohvaliti tudi stranska drsna vrata, ki so tukaj na obeh straneh, tako da je izstop pa vstop res simpel, pa tudi tale postavitev sedežem, ki so si jo s Primožem zamislila in nama še najbolj praktična, ker tukaj ostane največ prostora za noge. Ok, zdaj pa je čas, da se odpravimo proti Piranu peš, ker najbližji parking smo dobili v Bernardino, ki je taka gužva, vreme se zaenkrat tudi še drži na tem koncu. Pa nekaj je že tukaj na parkingu. Sploh ne treba je to Piran. Ni švoh začetek, ampak zdaj pridejo šele te prave mrcine. Do you like?
Karzen Coffee je konc, mi se zdaj počasi gužvamo nazaj, bilo je res kar nekaj lepih avto, pa tudi ful velik ljudi in primeš je gotovo nekaj zanimivega zdaj v tej gneči. Glede na to, da se po Sloveniji odpravljajo nazaj iz Pirana, smo se kar par kilometrov premikali po Polžje in je avtomatika res fina zadeva, tudi radarski tempomat, ampak želel bi si, da bi delal tudi pod 30 km na ura, ta ja. Se pač izklopi. Manjka mu še ta funkcija stop and go. Bo pa še to imel, pa bo pa... Zdaj nas čaka, pa sem še ogled zunanjosti, tako da še par minut, ko stanete z nami. Tale te nov Tornea Custom je na zunje doživ res ena velika sprememba. Tukaj ima tele LED dnevne luči, opcije so tudi ksenonske, tale velika kromirana maska zadaj, ki sem itak narobe pokazal, ampak res jih vidite veliko na cesti in tale svetlobni podpis je res značilen. Ena zadeva, ki mene zelo veliko presenetja, pa tale zadnji kolotek, ki tako kar konkretno ven štrlin, je bolj značilen za kakšnega Mustanga, ampak tudi tele na tem kombiju izgleda res hudo. Zadek je ostal precej nespremenjen, še vedno ima tele pokončne luči, drugih posebnosti pa tukaj ni. Tole je v bistvu Tornea Custom z opremo Limited in najboljšim pogonskim sklopom, 2-litrski dizelski motor z avtomatskim menjalnikom in prija tam okrog 40 jurjev, kar je pa zelo dober deal. Ja, sploh pa je dober deal, če vzamete še Sporta, ki ima tiste dve črni črti tukaj spredi in spade res hudo. To je pa vse od naju in se vidimo v naslednjem vlogu. Če še niste subscribe ali pa klikajte v rdeč box spodaj.